Ja. Bil sem pretepen. Iskreno, nikoli nisem vedel, kakšen je občutek biti pretepen in zdaj končno vem. Kako se je to zgodilo? Bili smo pri mojem frendu Ezri. Ezra je imel predstavitev albuma Manifest. Smo bili pred Kino Šiško. Do 2 zjutraj, potem smo pa pičili do Shootersa. Da pač proslovimo, da malo pijemo, se imamo fajn in tako naprej. No in pol, ko je bila ura ob 4:30 zjutraj, je moja kolegica rekla, da pač je čas, da ona gre domov. In sem jo jaz pospremil do taksija. Ta čas pa so pač eni limci bili uno, o, ti si un, slovensko budalo. Daš čik, whatever. Jaz pospremim naprej kolegico do taksija, se vrnem, potalam čike. Se mi slikamo, whatever, nekaj se pogovarjamo s temi 4 modeli in kar naenkrat jih je 10. Oziroma se doda še 7, ne vem, 7-6 folka. Še pride in jih je ful. In en začne kao, kdo je tu Mariborčan, kdo je tu Štajerc? In sem jaz ono like, pač, kaj pa je narobe, mislim, evo ti čik, ne, hotu si čik, vzami čik. In on me objame pač ono, ko frenda, ko da haha, kaj je, haha, mislim, zaramo, ne. In pol samo, buf, in je to to. In je to seveda, pol še me je 4-5 krat vdaril, ne, to je bil moj prvi udarec, a to je bil moj drugi. To je bil moj tretji in pol sem še v čelu tu dobu, ne vem, če se vidi. Ampak ja, glavno 4 udarca sem imel. Sem dobil oziroma po faci. Ja, pol smo klicali policijo, oziroma tam mali so pol spizdili. So rekli, pusti ga, gremo. In so vsi spizdili. Pa sem jaz bil ono like, ok. Pretepli so me, poklical sem frende, smo poklicali policijo, sem šel do UKC-ja. Najbolj smešen moment tega je, da so mi na UKC-ju rekli, jo, vse je cool, vse štima, lahko dobiš možgansko krvavitev in umreš, ampak načelno je vse cool, tako da, če bo karkoli, se javi v roku 2 ur. Ok, thanks. Pač lahko umreš, ampak si good. Dobro, hvala. Ja, pol, ko sem pač bil pretepen, sem to še isto povedal na Peru Martičevem live-u. Dan sem bil na Peru Martičevem live-u. Kva? Ni šans, da so ga prefukali. To je fake. To je fake. Ni fake. Daj naprej, še en story. Kva? Izgleda jako iskreno. Ni šan, čak da ga pokličem. Da vidim, kdo ga je profukl, jebem ga usta. Ja, brat. Ej, na streamu si, brat, daj povej mi, je to res, da te je kdo profukl? Kak je to do tebe prišlo? Pa začel sem ji pisat na streamu. Glej me. Ne. Ja, brat. A se zajel, ala pokažem na kameru, ali? Brat, pa kjer papak ti je to naredil? Pa več jih je bilo, ampak en me je zbil, ja. Oh, bad. Pa zakaj? O, to je še slabš. Ker sem Štajerc. Ne, ni šans, brat, ne sprdi se. Pred Shootersom so me zbil. Ne, ni šans, brat. Ne. Ne, brat, zakaj nisi... To ni cool. Res ni cool. Tista generacija, katera pač... Ste zdaj 13, 14 in mislite, da če bote kadarkoli cool, kot so te fantje, pač to, da je to cool, da vi izgledate ko... Ne vem, kak naj temu rečem. To ni vzgojen človek, to ni kulturen človek. To je kar nekaj. Da ti kar brez razloga tepeš ljudi, da ti brez razloga kar povzročaš nasilje, whatever. Jaz sem bil vedno taki človek, da pač, ono, laganini, brat. Laganini. Zato je pa kriv, da so folk tak agresivni, zato je kriv alkohol. Iskreno. Ker,
ko skadiš konopljo, si ono, zakaj bi se tepel, ko pa spiješ alkohol, pa exactly, da bi se tepel. Tako da, kaj vam jaz hočem povedati, point tega je, ne se tepst, raje se objemajte. Če vam kakaj človek ni všeč, raje ga objemite, kot pa ga da prefukate, ne. Tako da je to to, jaz sem drugače cool, nič kaj nisem poškodovan, mislim, valjda da sem, ampak ni hujših poškodb, ni krvi, ni nič, nose, kravni, vse štima, a to je pa to. Ja. No, hvala Bogu, da je vse cool, en čas bom na bolniški, to pa je to. Ko bom pa zvedel, kdo so te modeli, pa vam javim, pa se ga slišimo.